Jezus in Marija, spoštovani gledalke, vsi gledalci, danes smo v nadškofiji Ljubljana in lepo pozdravljam ljubljanskega pobožnega škofa dr. Franca Šuštarja, lepo pozdravljam in vesel sem, da ste z nami. To lepo pozdravljam tudi vi in tudi vsi gledalci in gledalke vaše televizije. Morda bi vas na početku prosil, če bi se našim gledalcem na kratko predstavili, poveste nekaj o domačem kraju, ljudeh, kako vas je Bog poklical v duhovni poklic. Ja. Doma sem iz Presir, to je pod Kamniškimi planinami, v župniji Hamec. Ko sem bil rojen 27. aprila 1959, so me potem nesli v Homško cerkev, da sem bil tam krščen. V tej župniji sem tudi odraščal in od majhnega sem tudi ministriral od prvega razreda naprej. Prav zanimivo je, da sem že zelo zgodaj začel razmišljati tudi o duhovnem poklicu. Mogoče ravno zaradi ministriranja, ker sem tam videl, kaj vse stvari dogajajo. In res, da nisem razumel vseh skrivnosti, kar se dogaja pri maši, ampak mi je bilo to zmeraj lepo in se mi zdi, da je kar tako počasi raslo tudi veselje in hrepenenje po duhovnem poklicu, tako da se mi to zdelo kar nekam normalno. Zelo dobro oporo sem imel v domači družini. Smo bili, ali pa smo kmečka družina, imam še dva mlajša brata in eno sestro. Ja, vsi smo bili zelo verni. Oče in mama, mate in mama sta pa delala predvsem na kmetiji, tako da smo bili vsi doma in nismo bili odvisni od kakšnih zunanjih služb. Zato smo si lahko delo in pa tudi duhovno versko življenje oblikovali, tako kot smo si želeli. In to je bila tudi velika prednost in tudi velika sproščenost in svoboda v našem družinskem življenju. V župniji sem vse skozi sodeloval kot ministrant ali pri kakšnih drugih opravilih skupaj z domačim župnikom. Potem pa sem se odločil, da bi šel v malo semenišče v Vipavo. Takrat je bilo nekaj različnih možnosti za semenišče. Mene je pa to zelo vleklo, ker sem bil tam enkrat na duhovnih vajah in smo ministranti tam zelo uživali v tistih duhovnih vajah. V Vipavi se je pripravljal na maturo tudi moj stric, ki je tudi duhovnik. In to me je potem nekako vleklo in me potrebovalo na tej poti. Zanimivo je bilo, da je bila to srednjeverska šola, klasična izobrazba, ni bila pa ta šola priznana od države. Zatem po malem semenišču, po maturi, sem bil poklican v vojsko in sem služil jugoslovansko armado v Beogradu kot običajen vojak. In tudi ta izkušnja mi je dala en velik prispevek za moje odločitve, pa tudi za razmišljanje o ljudeh. Med temi vojaki, ki so bili z vseh koncev nekdanje Jugoslavije, sem videl sicer kar zauzete dobre fante, hkrati pa tudi zelo uboge. Zelo uboge, veliko je bilo kletev, veliko je bilo čudnih artih stvari in sem se še bolj zarekel, poglej, kakšni so ljudje in nekaj treba pomagati, nekaj treba narediti in prinesti tem ljudem Boga. Mogoče ne samo tem, ampak
pač ljudem. Tako da je bilo tisto leto vojaščine, tudi, ko je bilo jedno zelo, zelo močno obdobje, potrditve za duhovni poklic. Prej ste menili semenišče v Vipavi. Kakšni so pa vaši spomini na to semenišče v Vipavi, kaj ti izhaja kar veliko duhovnih poklicov? Ja, zelo hvaležen sem, da sem lahko preživel 4 leta z duhovniki in malo semeniščniki v Vipavskem semenišču. Vzgoja je bila nekoliko tradicionalna, če bi sedaj gledali z današnjimi, bi merili takratno vzdušje, bi rekli, da je bilo zelo tako avtoritativno, starinsko. Nam se je pa zdelo takrat zelo zanimivo. Imeli smo dovolj ustvarjalnega prostora, tako za študij, kot za različne druge prireditve. Duhovniki so bili, profesori so bili duhovniki, zelo zavzeti ljudje. Tako na duhovnem področju res so bili zgled duhovništva, hkrati pa tudi profesori in ljudje, ki so se zauzemali recimo posebej za zgodovino in za napis, profesor Kralj ali profesor Požar, ki je tako srcem ljubil slovenski jezik, slovensko literaturo in poezijo. Potem razni drugi profesori, ki so res ne samo za to, da so predavali, ampak tudi živeli z vsemi temi skrivnostmi. Ravno te osebnosti so mi dali tudi en pečat, tako da smo se semenišniki in duhovniki čutili kot ena taka velika družina, med seboj povezani in tudi soodvisni. Zelo lepo. Za svoje novomašnično geslo ste izbrali misel, veselite se vedno v Gospodu, Gospod je blizu. Zakaj ste izbrali prav to veselje, oziroma to geslo, ki pravzaprav prinaša tudi veselje do tega? Ja. V času študija, no potem po vojski sem nadaljeval, sem se vpisal v bogoslovno semišče v Ljubljani, potem pa sem študiral v Rimu, na Gregorjani in živel v Germanikumu, ko pa se je približeval čas nove maše, sem razmišljal, kaj bi vzel za svoje geslo, ki bi pomenilo tudi eno življenjsko vodilo, ne samo ena lepa misel za novomašno praznovanje, ampak nekaj, kar mi bo pomenilo. In iz študija sem takrat doživel, da je zelo pomembna Božja bližina. Gospod je blizu in to na različnih načinih. Preko Božje besede, preko zakramentov, preko ljudi. Tudi eno seminarsko nalogo sem delal o Božjem kraljestvu in Božji bližini in to me je zelo prevzelo. Iskal sem potem neko primerno besedo, ki bi to moje občutje in hrepenenje povzela in si me našel v Pavlovem pismu Filipijanom. Gospod je blizu. Potem pa sem pridružil tej misli, temu stavku tudi veselite se vedno Gospodu, kajti Božja bližina je razlog za eno veselje. In sem bil prav vesel, da sem te besede našel tako v povezanosti, ki lahko pomeni ta vodilo za moje duhovniško življenje, hkrati pa izražata tudi vsebino naše vere. No, to geslo sem potem delno uporabil tudi v svojem škofovskem grbu in za svoje škofovsko geslo. Ki so z nami tudi gledalci, ki tisti tam mlajši, ki morda jih Bog kliče fanta ali dekleta v duhovni poklic, pa nimajo korajže oziroma se znajo obrniti, boste jih verjetno tudi znali na en način povabiti, kajte dvakrat ste bili tudi ravnatelj bogoslovnega semenišča, pa nam morda tudi zaupate spomine, kakšen anekdoto, ki ste imeli, kako je bilo takrat, ko ste bili ravnatelj, kako je danes, ali se kaj spremenilo? Ja, sedaj je eno leto, ker sem zapustil semenišče, ravno z imenovanjem v škofovsko služenje, sem prenehal biti ravnatelj, tako da sem bil sedaj zadnjih 8 let, predtem sem bil posvečen za škofa, prej je pa še leta 91 do 97. Ja, razmere od danes do takrat se do pred letom se niso kaj dosti spremenile. Ne? Tudi tisto obdobje v 90-ih letih je bilo močno obdobje. Seveda se spreminjajo generacije ljudi, ki vstopajo v semenišče. Ne? Lahko bi rekel, da zdaj, če malo primerjam daljše obdobje
sedanjega časa ali takrat, ko sem bil sam bogoslovec, se mi zdi, da so na sedanjem trenutku mnogi mladi ljudje, ki prihajajo nekoliko manj gotovi, mogoče bolj krhki. Videl sem, da so se mnogi hitro utrudili, ne? Hitro so iskali tudi čas za sebe. Ne vem, ali sem gledal, ali gledam svoje obdobje, ko sem bil sam bogoslovec in svoje sošolce, mogoče bolj idealizirano, da smo bili včasih bolj zagreti za kakšne stvari, ali da smo več vzdržali. Pa kljub temu imajo sedanji bogoslovci veliko odprtost in veliko željo, da bi izrazili tudi svoje talente, vse tisto, kar je Bog položil v njih. Morda se v sedanjem trenutku nekateri malo težje odločajo. Želijo imeti eno gotovost, da bo to zares dobro potekalo, ne? In to je problem tudi pri večini mladih ljudi. Ni problem to samo za tiste fante in dekleta, ki je Bog kliče v duhovni poklic, ali v semenišče, ali v redovništvo, ali za misijonsko delo. Mislim, da je tudi za tiste mlade, ki se odločajo za družinsko življenje. Ko se izbirajo fante in dekleta, bodoče može in žene, je v zadju veliko negotovosti, veliko morda strahu ali neodločenosti. Tako da je problematika odločanja prav vseh mladih. Morda to izhaja iz dejstva, da se marsikdo čuti malo bolj osamljen, ne toliko zakoreninjen, ali v družinsko življenje, svoje domače družine, ali v župnijsko, ali pa, da se pred mladim človekom odpira toliko možnosti, da potem ne ve, zakaj bi se odločil. Kateri možnosti bi dal prednost in potem čaka, ker misli, no, se imam še to možnost, pa še ono in tretje, ne. Hudo je tudi, ko vidim, da mnogi mladi gredo v izbiro, ne bo to srednje šole ali visoke šole, ali tudi svojega poklica, tako nezauzeto, morda neodgovorno in si misli, če to ne bo šlo, bom pa nekaj drugega. Namesto, da bi se nekdo poglobil res v svoje življenje, tudi v to, kam ga Bog kliče in potem odgovoril zauzeto in z vso močjo. Tukaj vidim, da so težave in večkrat se pogovarjam z mladimi ljudmi, tudi ko sem bil župnik ali potem ravnatelj v različnih duhovnih pogovorih, duhovnih vajah. In smo potem poiskali trenutke ali takšne življenjske menike, kjer se je človek srečal z Bogom. Da bi se zavedali tega, kaj je že Bog nekaj naredil, kdaj se je srečal s človekom in ga nagovoril. Če to prepoznamo, potem lahko potegnemo nekakšno črto, ki to dogodke povezuje. In ti dogodki doživetja, veselja, lahko pokažejo smer, v katero naj mlad človek išče in se potrjuje. Za odločitev je pa treba korajže, da se odločiš, seveda, ko se odločiš za eno stvar, se ločiš od drugih stvari. Ne? Hkrati pa verjeti, da če te Bog kliče, to ni eno tveganje posameznika, ampak za temi stvarmi stoji Bog. In če je človek v molitvi, povezanosti tudi z cerkvijo, z župnikom ali z duhovnim spremljevalcem, potem je odločitev veliko lažja. In to bi želel in svetoval en tak pogovor z duhovnikom, duhovnim spremljevalcem ali nekdo, ki se prepozna v razčiščevanju, v razločevanju teh momentov, kdaj se človek sreča z Gospodom. Verjetno je to mlademu fantu pa dekletu zelo težje prepoznati, če ga Bog kliče v duhovni poklic, verjetno pa je tudi kakšno besedo rečema staršem, da je pravzaprav duhovni poklic zelo lep, čeprav je težak in je pravzaprav to blagoslov za družino. Prav gotovo. Lahko se vedno pri tem spomnimo na različne svetnike, ki so
govorili, kakšen dar je duhovni poklic za družino. Recimo Don Bosco je rekel, če odide fant ali dekle v duhovni poklic, tisto mesto v družini nadomesti Jezus. In to se skoraj dobesedno res dogaja. V družino pride veliko blagoslova in enega božjega spremstva. Veliko kar pa starši želijo svojim otrokom najboljše. In včasih tudi vidijo težave v cerkvi, tudi različne stiske ali afere ali karkoli že, tudi odnos ljudi do duhovnikov in si mislijo, a kaj takega se bo dogajalo mojemu sinu, ne, če bo postal duhovnik. In tukaj so potem starši zelo nekateri rezervirani, previdni in rečejo, seveda, pojdi, se te podpiramo, vendar bodi pozoren na to in to. Ne. Jaz mislim, da če se nekdo odloči za duhovni poklic in da je to božji klic, ki stoji za tem, ne, ne bodo starši izredno veseli in ponosni, da se je Bog ozrl na njihovo družino, da lahko darujejo. Mogoče bo kakšna mama rekla, ja, potem pa ne bom imela vnukov, potem pa bom izgubila sina. Pravzaprav ta sin, ki odide v semenišče, je mogoče še vedno še bolj povezan s svojo mamo in očetom, kot pa drugi sinovi in hčere, ki imajo svojo družino in se potem bolj zauzemajo za, seveda, za svojo ženo in otroke, kot pa za starše. Ta, ki je pa duhovnik ali redovnica, res, da ne bo toliko v stiku, v vsakdanjem življenju, ampak bo pa veliko več v tem duhovnem pomenu, v molitvah in tudi v duhovnem sodoživljanju. Imam izkušnje, ko so starši marsikdaj nasprotovali sinovi odločitvi, ko je vstopil v semenišče. Potem pa so se počasi sprijaznili in na končno so bili izredno ponosni na svojega sina. Poznam očeta, ki je zelo nasprotoval, je mislil, da smo sinu prali možgane, bil zelo nerazumevajoč na svojega sina. Trmo se ustrajal tja do diakonskega posvečenja, sploh ni bil na posvečenju. No, potem korak za korakom, ko je sin ustrajal, pokazal, da je zadovoljen in srečen, se je začel tudi oče sprijaznevati s tem dejstvom. No, ko je bila nova maša, je že prišel bliže. Na posvečenju je bil že v cerkvi, pri novi maši je pa že sodeloval in potem, ko je sin postal kaplan in župnik, je zelo rad prišel in prihaja v njegovo župnijo. Tako da je postal izredno ponosen na svojega sina. No, to so take poti. Včasih so tudi lahko drugačne, no, ko pride do nasprotovanja in je potem tudi za sina oziroma hčer, ki nima podpore domači družini, to velika preizkušnja. Se vam hvaležno za to pričevanje, kajte če v družini tudi molitev jih potem tudi poveže. Jaz bi še naše gledalce povabil, da molijo za sveto svojih duhovnikov, župnikov, za svoje najbližje. Predvsem bi jih povabil, da molijo za nove duhovne poklice, kajte ti molivci so zlata vredni, ki se skoraj ne vidijo. Kako je pa z duhovnimi poklici danes in kako je bilo nekoč? Gospod vedno kliče. V preteklosti, posebej po drugi svetovni vojni, je bilo v Sloveniji izredno veliko poklicev. Ne vem, ali so to izprosili mučenci, tisti verniki, ki so bili preganjeni in pobiti zaradi svoje vere med vojno in po vojni, ali pa samo dejstvo, da je po vojni manjkalo veliko duhovnikov. Nekateri so odšli v tujino, v Argentino, v Severno Ameriko, po Evropi, zaradi nasilja komunistov. Drugi so, nekateri so bili ubiti, mnogi bogoslovci so bili tudi zelo preizkušeni in odvrnjeni od svoje poti, tako da je bila takoj po vojni velika stiska za duhovne poklice. Škof Volk je bil velik pobudnik za nove duhovne poklice in svojo osebnostjo, tudi svojo versko držo, je dal pa veliko korajže mladim fantom, ko so videli, da gre za božjo stvar
In so se takrat, kot po čudežu, mnogi odločili za bogoslovje. Takrat so bili še vsi bogoslovci v Ljubljani in ko je bilo največje število, je bilo tedaj v Ljubljani 240 bogoslovcev. Niso vedeli, kam bi jih dali, kje bi lahko preživljali, tako da so napolnili še sosednjo župnijsko hišo in na škofiji in kanoniške hiše. Ves center je bil poln bogoslovcev. Delno so se potem nekateri preselili v Maribor za višje letnike. Tudi mariborsko bogoslovje je bilo polno in so tisti letniki, ki so bili posvečeni od leta 70 pa tja do 80, izredno močni letniki. Ti letniki so sedaj, ti ljudje so sedaj stari tam blizu 70 let in imamo pa sedaj težavo, ko ti ljudje sedaj počasi odhajajo, ti veliki letniki, ki so prevzeli veliko pastoralne odgovornosti tudi v sedanjem trenutku, vendar so postali stari, nekateri onemogli, tako da počasi odhajajo. V sedanjem času, mislim, da je trenutno okrog 55 škofijskih bogoslovcev, seveda so zraven tega še redovni bogoslovci po redovnih skupnostih in to število je manjše. Ne vem, zakaj je prišlo samo do tega upada. Če se primerjamo z razmerami v Evropi, smo še vedno lahko zadovoljni s tem številom. Vidimo, da Gospod še kliče. Po drugi strani je pa to lahko morda tudi odgovor na razmere v naših župnijah. Kot kdo pravi, ali imamo pomankanje duhovnih poklicev, jaz potem včasih malo hudomušno odgovorim, predvsem imamo pomankanje vernikov. Vernikov vseh, ki prihajajo v cerkev, ki molijo, ki pošiljajo svoje otroke k veruku, saj vidimo, da v zadnjih letih mnogi postajajo oddaljeni kristjani. Ne pošiljajo več svojih otrok k veruku, ali so se oddaljili od cerkve in zato so tudi župnijske skupnosti, župnijska občestva postala predvsem majhna, veliko manjša in če bi sedaj vse ti ljudi združili med seboj, bi videli, da imamo duhovnikov sorazmerno dovolj. Skupnosti so se pa skrčile. Število župnij je sicer ostalo isto in zato so velikokrat težave za škofe, za ordinarije. Kako poskrbeti, da bi imela vsaka župnija duhovno oskrbo? Župnija, ki ima sicer eno majhno število vernikov, ampak je župnija in si pričakuje, da bodo imeli svojega župnika. Čeprav bi lahko skupnosti večjih malih župnij združili in bi to bila ena taka skupnost, kot je bila pred leti v eni sami župniji. Tako da število duhovnikov upada tudi, mislim, sorazmerno s upadanjem števila vernikov, ki prihaja v cerkev in to je pa tudi zaskrbljujoče. Gospod Škof, še vedno ste blizu ljudem, kje jemljete moč, način, da znate biti vsakemu človeku posvetiti. In še veliko besed bi lahko ob tem povedal. Mislim pa, da je tudi danes smo poromali k svetemu Jožefu v Celje, pa bomo Bogu zahvalili za vse, kar smo od Boga tudi prejeli. Moč dobivamo tako jaz, kot najbrž tudi vsi gledalci od Gospoda. Ko se pogledamo recimo v ogledalo ali v svojo vest, vsak od nas in tudi sam vidim eno majhnost, eno revščino in zato potrebujem pomoč od Gospoda. In če verjamem, da me Gospod pošilja, da delati v cerkvi ni moj osebni projekt, moja osebna odločitev, ampak sem v to poklican in potem poslan, vem, da tisti, ki me pošilja, stoji tudi za menoj. Jezus je glava cerkve in mene uporabi, na kar sem zelo vesel in ponosen, da služim v enem delčku tega občestva, vse skupaj pa pripada Gospodu, Jezusu Kristusu. In tako lahko vidim, ne, da je potrebno biti na razpolago. Veliko dogodkov prihaja, zdaj sem škof eno leto, seveda teoretično sem vedel, kaj pomenijo obveznosti škofa in generalnega vikarja.
kako pa se potem to dogaja vsak dan sproti, ne? To pa sedaj izkušam in čutim, da potrebujem pri srečavanjih in razmišljenih stvarih Božjo pomoč. Seveda, to prihaja iz molitve, iz pogovora z Gospodom, iz svete maše, iz podeljevanja zakramentov, tudi srečavanja z ljudmi. Veliko računam tudi na pomoč molivcev. Že od vsega začetka sem povezan z mnogimi ljudmi, ki za me molijo. Spomnim se dogodka, ko sem bil še bogoslovec, mi je prijatelj duhovnik rekel, naberi si molivcev. In potem sem bil pozoren na to, če sem se skozi srečal ali se pogovarjal, da sva se dogovorila, da bom molila en z drugega. In tako je nastala cela množica ljudi, ki za me molijo, pa tudi za njih. In tako je ta občinstvena povezanost, povezanost z ljudmi, ena velika opora. Vem, da stojijo za menoj in molijo za me. Takole, tudi v sveti maši vedno molimo, no, za vse škofe, za vse duhovnike, za vse vernike. In ta medsebojna pomoč mi veliko pomeni. Pomembna mi je tudi molitev brevedja, molitvenega bogoslužja. Predvsem za vernike, vedno znova rečem pri krstu, ko sem krščeval otroke, z nekolete starši, ko vaš otrok vstopa v cerkev, ne, ima kar nekaj garantov, ki mu pomagajo. To ste najprej starši, potem so botri, potem so svetniki, ki jih kličemo ob podeljevanju zakramenta krsta, pa tudi cerkev. Gledajte, mi rečemo, sprejemam te v cerkev in v znamenje tega te bom pokrižal in cerkev, ki jo zastopa tukaj duhovnik, župnik, ne, stoji za tem otrokom, ki je sprejet in bo deležen molitve brevirja, tega župnika, molitve cerkve. In to ne samo kakšen majhen otrok, ampak vsak od nas je deležen molitve celotne cerkve. Morda nam zaupate, kako je bilo takrat, ko ste zvedeli, da ste postali ljubljanski pomožni škof? Ja, to se spomnim. Bilo je lansko leto 1. februarja, to je bila nedelja popoldne. Me je poklical gospod Nunci in me je tako vprašal, če imam kaj časa, če se nekaj vglasil za neke zadeve. Seveda mi nisem pomislil, da gre kaj podobnega za kakšno imenovanje in po tem, ko sva se pogovarjala o semenišču, o pastoralnem delu, mi je kar naenkrat rekel, poglej, dobil sem to imenovanje, če bi postal škof in takrat sem se mi postalo zelo vroče, kaj ne bi odgovoril. Ja, vzel sem se nekaj časa za premislek in ko sem premišljeval, kaj bi odgovoril, sem moral dejansko priznati to, kar sem že rekel, svojo majhnost, svojo nemoč, hkrati pa Božje poslanstvo. Če me Gospod tukaj pošilja in me cerkev prepozna, da bi lahko bil poslan v to služenje, bi sprejel. Seveda, z velikim strahom, veliko negotovostjo, tako da sem potreboval potem kar nekaj dni, da sem iz vseh skrbi počasi prišel v tudi tisto veselje, ki sem se ga izbral za svoje novomašno geslo. Ne. Sem rekel, tole je pa velika preizkušnja tudi mojega življenjskega in duhovniškega gesla, ali to res verjamem, ali je to samo zdaj samo beseda na papirju. In moral sem se tukaj kar nekoliko boriti za to sprejetje. Kakšno pa je vaše škofovsko geslo in kako ga skušate uresničevati? Škofovsko geslo sem si vzel tudi iz novomašnega. Sedaj je škofovsko geslo Gospod je blizu. Kajti zgodilo se je lansko leto, pol leta pred mojim posvečenjem, da je bil za ljubljanskega nadškofa in ordinarija imenovan frančiškan pater Stanislav Zore. In on se je izbral za škofovsko geslo Veselite se v Gospodu. In se bi takrat izredno vesel, to je pa zelo lepo. To pa imava isto geslo,
isto misel, ne, ki naj jo spremljam. Zdaj bo pa še škof imel takšno gesto, kot sem imel kot duhovnik. Ko sem pa sam postal škof, oziroma imenovan za škofa, sem bil bolj zadregi. Ja, kaj pa zdaj, ko me je on polovico gesla že zasedel, in sem si rekel, vse polovico ga je pa še ostalo, zato si vidim, da je, sem si izbral potem Gospod je blizu. In to geslo me še vedno naprej spremlja. Vidim, da je Gospod blizu na mnoge načine. In to je gotovost in podlaga za to, da jaz lahko sploh služim kot kristjan in škof, da je Gospod tisti, ki mi je blizu in mi daje moč. In mi je blizu, v grbu sem naredil tri poudarke. Na sredini je bela hostija, ki vidim, da me je Gospod blizu, posebej v sveti maši, v Evharistiji. Potem zraven je rdeč križ. Hotel sem narediti zlatega, pa mi je tak oblikuje grb, rekel, da zlata pa bela skupaj ne gre v grbu. Zato sem vzel rdeč križ, sem hotel postaviti slavni križ, ne? Križ, ki sicer označuje Jezusovo trpljenje, hkrati pa pokaže, da je tukaj zmaga. Da je tisto trpljenje, ki je povzročeno človeku in Kristusu, se spremeni po vstajenju v čudovito zmago, v zlato. Ne? Ta križ, ki je najprej močilno orodje, postane slavni križ in znamenje zmage in utrešenja. Ob tem križu je pa še modra barva, ki pa pomeni Marijo, ki me spremlja. In tudi preko Marije mi je Gospod blizu, Marija, ki prinaša Jezusa. In vsak duhovnik naj bi bil podoben Mariji, ki ja, sprejme Jezusa vase in ga podarja svetu, kot je Marija, ne, ki ga je rodila za svet. No in ti trije podarki me spremljajo in jih želim uresničevati tudi v svojem škofovskem poslanstvu. Zelo lepo. Ali vidite, da bi bilo dobro, če bi imel vsak človek svoje geslo, katerom bi življenje sledil? Seveda, zelo dobro bi to bilo. Mnoge sem spodbujal, posebej pri porokah, ne? Ko smo izbirali Božjo besedo za slavje poroke, poročnega obreda, sem rekel, veste kaj, izberite iz teh beril, iz tega evangelija, kakšno besedo, ki boste potem imela napisano vse posod, ne? Bo to vajno poročno geslo. Ne? Ali z mladinci smo si večkrat naredili kakšna gesla, potem sem jih povabil, naredite še samo kakšen svoj grb, svoj neko znamenje, ki vas bo spremljala. Zakaj pa ne? Vse grbi ali gesla niso samo za duhovnike in škofe. Vsak človek si lahko naredi neko znamenje, ki mu veliko pomeni, ki ga je premolil in ga vedno znova spominja na to Božje delo in zakorenjenost Gospoda. Zato bi predlagal vsem poslušalcem, vsem gledalcem, ne? Da bi se zamislili, katera beseda jih spremlja. In to bi lahko postala neka taka kot molitev srca, da jo človek ponavlja in postaja del njega. Tudi, ko se ne zaveda vseh misli, ne? Ko ne spremlja vseh potekov svojega mišljenja, takrat lahko preprosto te Božje besede ponavljaš v takšni molitvi srca. Kako pa vidite našega papeža Frančiška kot škof? Ja, zelo sem navdušen nad njim, ker vidim, da je pastir, ki je blizu ljudem, ki razume, ki mogoče na svoj način izrazi tudi učenje in skorajžo povabi ljudi, da bi sledili Kristusu, da bi, ne vem, se znebili kakšnih strahov ali nekih kalupov in da vstopijo v svet. Ima zelo zanimive primere, zanimive poudarke, kako naj bi res človek živel eno osebno povezano s Kristusom, hkrati pa pustil, da Kristus po njem dela še za brate in sestre. Se mi zdi prav ena lepa povezanost z ubogimi. Prav gotovo on izhaja tudi iz svojega okolja, argentinskih razmer, malo drugače, kot smo tega vajeni v Evropi. Tudi razmišljanje mogoče v temu, ampak je dobro, da smo soočeni tudi z drugačnimi poudarki, kot smo bili vajeni. To pomaga, da se človek bolj zaveda
posamezne besede ali verskega življenja, kaj bi lahko še naredil. Ne? Če smo v svojih stereotipih, smo včasih rečemo, to se da, to se pa ne da. Ne? Ko pa nekdo drugačnimi besedami pove isto stvar, je pa. Zelo mi je lepo, ko je on tako spontan tudi v vsakdanjih razmišljanjih, ki jih pove pri sveti maši, v teh svojih pridigah, ne? Tako zelo življenjski, zelo blizu preprostemu vsakdanjemu človeku. To, kar bi lahko tudi mi vsak za sebe naredil, kot papež, ne? Ob dnevni Božji besedi razmišlja o Kristusu in potem to poveže s svojim življenjem in življenjem cerkve, tako lahko tudi mi iz vsakdanje Božje besede, ki imamo na razpolago na vseh mogočih medijih in časopisih ali karkoli že, tudi mi vedno znova vstopamo v to živ odnos z Božjo besedo. Kaj lahko naredimo še za naše katoliške družine, da bodo bližje cerkvi in Bogu? Za katoliške družine, večkrat rečemo, ne bomo delali za družine, ampak skupaj z družinami, ne? Ker veliko krat so narejeni veliki lepi programi, kaj bomo naredili za tole pa za ono področje. Potem pa to ne je najboljše. Ne? Dobro, da to delamo skupaj z družinami. Ne vem, tukaj je zelo široka problematika. Cela sinoda škofov je v lanskem letu govorila o tem, kaj je storiti za družine. Mislim, da je potrebna dobra priprava, predno se ustanovi družina. Dobra priprava za mlade, daljna in bližna priprava, da bi se mladi ljudje bolj zavedali, kakšna dragocenost je življenje v družini. Potem, kako to ustanoviti, da bo varno in močno potekalo. Ne? Koliko je tukaj različnih poudarkov, ne nazadnje, moramo biti pozorni na duhovno življenje v družini. Potem, ko pa družina že obstaja, je zelo dobro in vedno znova vabim, da bi se mladi zakonci ali pa tudi starejši povezovali v zakonske skupine. To so potem prostori, kjer lahko podelijo svoje izkušnje, povedo, kaj se sami prizadevajo. In drugi, ki slišijo to, se marsikdaj lahko oddahnejo, polučijo, se sprostijo, povejo še drugi svoje izkušnje in je to ena lepa podelitev. Sam sem imel priliko, da sem se povezoval in sem spremljal 4 take zakonske skupine. Je bilo tudi zame zelo dragoceno. Preko njihovih izkušenj sem doživljal konkretno življenje znotraj v družini. Tisto, kar se na zunaj ne pove ali se ne vidi. Tukaj pa so bili zakonci res odprti in smo lahko skupaj molili, hodili na duhovne vaje, se srečavali in to so bili tudi eni najboljših sodelavcev v župniji sami, ker so od znotraj razumeli, kaj pomeni tudi občestveno življenje v župniji. No, tisto, kar za zakonce je pomembno, tudi druga stvar, da bi znali starši potem v teh družinah svojo izkušnjo vere posredovati otrokom. Tako z besedami, kot z zgledom in stalno povezanostjo življenja in vere. Da ne bi to bilo veruk in vera gre po enih tirnicah, ostalo življenje po drugih. Ne? In to schizofrenično vzdušje uničuje mnoge družine, tudi mnoge mlade. Pač pa, da je to treba med seboj povezati. In ko mož in žena ali oče in mati to delata v lastnem zakonu, se to lahko prenaša tudi na otroke. In da je tukaj res potem ena stalnost, ne samo občasno duhovno življenje, ampak tisto stalno in vedno iskati krščansko vsebino tudi v dogajanjih sveta. Je pa verjetno molitev tista, ki poveže družino in ko so težave, je se tudi lažje rešilo, ne? Prav gotovo. Družina, vsak od nas je poklican k molitvi, ne? Tako kot je to za mene življenjskega pomena, tudi za vsakega duhovnika, tako tudi za vsakega očeta imamo. Kristijani smo vsi poklicani
da vstopamo v eno zauzeto in temno, tesno povezano z Bogom v molitvi. In mnogim družinam prosim ali vidim, kako je pomembno, da mož in žena skupaj molita. Je pomembna družinska molitev, ampak še predtem pa zakonska molitev. Da si mož in žena znata, morda tudi v preprostih besedah, izreči pred Bogom, kaj ste doživeli in se za to zahvalita. Ko načrtujete dan in dogodke pred seboj, da to izročita Bogu. Ali da si med seboj pustita. No in če je ta beseda in ta navada med možem in ženo, bo zelo enostavno prišla tudi na otroke. In pomembno je, da se starši odločijo in rezervirajo en košček časa, recimo zvečer, da bi premislili dan in zmolili skupaj. Tudi te molitve so lahko različnih oblik. Nekaterim zelo pripomore odlomek iz Svetega pisma, drugim mogoče ena desetka rožnega venca. Zelo zanimivo iz izkušnje pa vidim, da starši lahko otroke pripravijo do molitve tako, da ko se usedejo, prižgajo svečko in potem vsak pove, Gospod, hvala ti za to in to in to, kar se danes zgodilo. In ko vsak to pove, potem pa kaj pa mu je pa žal, ne, Gospod, oprosti mi za to. In na koncu vsega tega, brez komentarjev, se zmoli še ena Oče naš, ena O Gospa moja ali neka taka molitvica ali kakšen psalem. Tako da je molitev zelo osebna in hkrati ima eno obliko. Pomembno pa je, da je ena določena oblika, da ni potrebno vsak večer izmišljati se novo obliko molitve in kaj bi pa danes neki molil. Ne? Vse dvakrat, petkrat, desetkrat gre. Potem se pa človek utrudi in hitro opusti, ker se mora posebej potruditi, kaj bi pa danes večer naredil za molitev. Če pa imamo zelo ustaljeno, zelo preprosto obliko molitve, ta način bo ustrajal del časa, ne? Ker se ni treba ne vem kaj pripravljati, ampak takoj se spustiš v molitev. In vidim, da v nekaterih družinah to lepo živijo, prakticirajo in so tudi veliki duhovni sadovi. Se slovenski katoliki, verniki, dovolj pogosto zatekamo k slovenskim priprošnikom pri Bogu, našim Božjim služabnikom, blaženim, kar nekaj je bilo tudi škofov. Tako. Vesel sem za škofa Antona Martina Slomška, ki je blaženi za drinske močenke, za Alojzija Grozdeta, ki so že proglašeni. Smo lahko ponosni na njih. Včasih pa opažam, da kljub temu, da jih imamo in smo ponosni in veseli na njih, jih pozabljamo v naših molitvah in priprošnjah. Jih pustimo ob strani. Še veliko bolje pa to problematično za svetniške kandidate, za Božje služabnike. Ne? Kar nekaj jih je. V ljubljanski škofiji imamo škofa Antona Volka, potem Jana Zahnidovca, oba škofa, potem misionarja Andreja Majcna, ki je bil v danem vzhodu, potem profesora Storleta, sedaj ne, in no, Frederik Baraga, je v novomeški škofiji sedaj pod tem okriljem. Seveda, tukaj so škofje, so duhovniki, so ljudje, ampak morda pa res premalo prihajamo na njihove grobove, molimo in se priporočamo. Ne vem, zakaj tako. Tudi sam vidim, da se v molitvi najprej obračam kar direktno na Jezusa, na Marijo. In še potem mi kdaj pride na misel, osi se lahko za te stvari tudi obračam recimo na škofa Volka, ki je bil pastir, ne, in je svojo vero in svojim učenjem vodil cerkev in držal in dal ljudem mnoge koraže, moči. Ne vem, kako je to, zakaj takšno miselnost. Mogoče nismo bili prenavajeni, ker dolgo časa nismo imeli svojih svetnikov, da bi se na nje obračali, sedaj jih imamo in ja, vabimo vse, da bi izkoristili ta Božji dar in njihovo bližino. Preko Marije pridemo k Jezusu. Menite, gospod Špor, da smo še Slovenci vedno Marijin narod.
Po eni strani ja, imamo v svoji zavesti kristjani, verniki še vedno veliko veselje in zaupanje do Marije. Ob mnogih Marijinih cerkvah, Božjih poteh in dogodkih, saj so vedno skoraj vse povezane z Marijinimi svetišči. Tudi s svetim Jožefom in z drugimi takimi močnimi osebnostmi. Vendar po drugi strani pa vidim, da to poznanje in zatekanje k Mariji tudi upada. Prisotno je pri vernikih, ne? Ampak verniki smo zdaj že veliko v veliki manjšini. Ne? Veliko je tistih, ki se sicer čutijo kristjane, pa ne živijo ene povezanosti v cerkvi s cerkvijo. Ne? Ne vem, kako oni doživljajo Marijo in vero. Mrsikdaj sem tudi presenečen, ko nekdo je daleč od cerkve, ne? Ali ne hodi sploh nič v cerkev, v svoji dinamici pa ima brezjansko Marijo. In se vidi, da je ostala iz njegove mladosti, mogoče od njegove mame in očeta, eno zaupanje v Marijo. In zadnjič mi je rekel pater Robert na Bresah, prav zanimivo je, ko včasih se neverni ljudje, ki ne hodijo v cerkev, pa se znanci, ki oboj ne hodijo, srečajo na Brezjah, ali pred spovednico, ali pa v cerkvi pred Marijino sliko. Tako da zelo težko sodimo po človeško, ker ne poznamo srca ljudi, mislim pa, da vsak hrepeni po tej ljubezni, po varnosti, po materinski skrbi Device Marije. Kaj nam prinašajo jubilejno leto Božjega usmiljenja in kako naj ga uporabimo za dobrobit naših duš? Sveto leto je en velik dar za cerkev, opozarja nas na skrivnost, kako je Bog dober do človeka. In če bi mislili, da je potrebno usmiljenje najprej do drugih in občudovati Božje usmiljenje, se v tem letu lahko razveselimo in se spočijemo, da smo najprej mi tisti, ki smo deležni Božjega usmiljenja. In da lahko pričakujemo usmiljenje tudi od ljudi. Najprej se mi zdi to prvi korak, da sprejme človek, ne, se poniža, sprejme. In potem, ko je sam na nek način ljubljen, lahko podarja usmiljenje še naprej drugim ljudem v delih ljubezni do svojih bližnjih. Ne. Ne zato, ker mora, ker je tako odrejeno in rečeno, pač pa zato, ker bi iz polnosti, ne, svojega občutja, svoje ljubljenosti in miru lahko to delal še za druge ljudi. Vse skozi imamo ta poudarek, vse skozi poznamo te prilike o Božjem usmiljenju. Ne. Papež pa hoče to dati posebej poudariti ta vidik v tem svetem letu, da bi se zavedali, kako nas Gospod sprejema kljub našim omejenostim in hkrati potem vabi, da bi tudi mi tako sprejemali brate in sestre. Morda, preden zaključimo, da bi bilo dobro, da še malo dotaknemo teh mlajših gledalcev oziroma mladine. Verjetno ste veliko časa preživeli z njimi in verjetno ta, veliko krat se sliši, mladi so takšni in takšni, ampak jaz sem srečal veliko dobrih kristijanov, mladih, ki se trudijo, ki želijo biti in zaradi peščice ljudi, oziroma mladina, ki ni takšna, kot bi si želeli, ne moramo vse imati v isti koš, ki je pa vredno tam, kjer potrebno mladi človek vredno rabi vzgled starejšega in rabi nekega vzornika in potem ostali. Prav gotovo imamo v župnijah velikokrat stisko in težave zaradi majhnega števila mladih, ki prihajajo tako v cerkev ali vrtnične skupine. Ponujeno je veliko programov, veliko možnosti, ne ravno po vseh župnijah, ampak tako v cerkvi na Slovenskem je pa tega veliko. In tudi veliko mladih se udejstvuje, vendar mi ne poznamo vsega, zato je potrebno biti skromen pri takih sodbah. Ne? Vendar pomeni, da lahko mladim tudi zaupamo. Ravno včeraj sem imel srečanje z birmanci v župniji Dol in je župnija zelo živa.
imajo celo vrsto in pevskih skupin raznih in kulturno društvo in skautov, vseh mogočih skupin. Kaj je tam zanimivo? Videl sem, da župnik poskrbi, da je pripravljen prostor. Pa ne samo prostor v župnišču, da zaupa mladim, da se lahko srečajo v mladinski sobi, da lahko uporabljajo kakšna igrala, da lahko pridejo v cerkev igrati. Župnišče je odprto, to je del prostora, ne? Druga stvar je pa duhovni prostor. Da pripravi takšno vzdušje v župniji med skupinami, med verniki, da mladi ljudje lahko uresničijo svoje talente. Imajo jih veliko. Želijo nekaj narediti. Zdaj, če je to sprijeto in njihove želje padejo na rodovitna tla, lahko obrodijo sadove. Ne? Če pa je to nerazumljeno, ali če ni možnosti, da se srečajo, da dobijo, ali da je med njimi nered, kakšno rivalstvo ali kaj takega, ne? Potem je pa to zatrto. Če pa duhovnik poskrbi, vse ni treba lepo posod zraven, ne? Posod, ampak da zna zaupati, hkrati pa da vidi, kaj se dogaja. Ne? Takrat je potem veliko ustvarjalnost med mladimi. Podobno sem imel izkušnjo tudi v semenišču. Bilo je veliko pobud za iniciative za plenono in je potrebno odpirati prostore, duhovni prostor in potem druge prostore, da človek lahko da na razpolago svoje talente. Če pa te možnosti ni, potem pa ne. Ali pa, da bi pobude mladih prišle tudi do odmeva, da je nekdo vesel, če nekdo nekaj predlaga in bi rad nekaj naredil, da je smo duhovnik ali da so starši veseli tega, ne pa reče, ah, se iz tega ne bo nič, to smo pa že tokrat probali in to ne bo šlo. Ne? Takšno ubijanje duha se mi zdi velika škoda. Pomagati, ne? Dvigati, odpirati prostore, neke stvari poženajo sadove mnoge, pa tudi ne, pa nič hudega. Ne? Biti tako, biti malo bolj korajžen, eno tako veselo vzdušje, ne tisto turabno, da se ne da, vse je hudo, ne? Vsem jamre pa kritizira bi, zakaj. Ampak dati enega duha, eno upanje, eno veselje, ne? Tako kot papež vedno znova to dviga in podaja nove možnosti, nove izzive, kaj bi se pa še dalo. Ne? In duh, sveti duh ima mnogo darov, ne? In talentov, ki so posejani med ljudmi. No, to mislim, da je pomembno, da se tukaj tudi zaupa. Hkrati je pa tudi potrebno, seveda, eno spremljanje, ne? Ker mladi lahko potem zajdejo tudi v neko stransko ulico, v neko slepo ulico, se zapletejo v stvari, ki niso primerne, tam je pa treba biti pozoren. Ne? Prav, eno odprto zaupanje, hkrati pa tudi red. Ne? To ste nam zelo lepo povedali. Gospod Škof, kaj ob koncu naše zelo zanimivo daje povedali našim gledalcem? Ja, vse to, kar sem že rekel, ne? Hkrati pa eno zaupanje. To sem že omenil, da marsikdaj vlada med ljudmi malo duše. Marsikdaj se sliši, kako so hudi časi, kako je to hudo in težko. Lahko gledamo, da je Jezus vse to vstopil. Že z božično skrivnostjo, ko se je v telesu postal človek, zdaj, ko v postnem času doživljamo Jezusov sestop, prav so to človeško bedo in trpljenje, nismo sami v tem. In iz tega dviga, ne, prinaša vstajenje in alelujo. In kristjani nismo neki oznanjevalci krize in analitiki, kako je vse hudo, ampak mi smo oznanjevalci Jezusovega vstajenja. Smo oznanjevalci zmage Božje ljubezni nad vsem tem zlom, ki obstaja v svetu. Ne. Smo oznanjevalci veselega sporočila, da nas ima Bog rad. Seveda gledo vse te stvari tudi skozi prečiščenje in trpljenje, v sprejemanju križa in vsega. In potem lahko zaupamo Gospodu. Potrebno je vedno imeti to krščansko upanje, zaupanje, da nismo sami, da je Gospod z nami in da oznanjamo
evangelij veselja, to je veselo sporočilo. Gospod škof Francija, se vam zahvaljujem za pogovor, misli, besede, ki ste podelili z našimi gledalci, tudi s tistimi mlajšimi. V življenju vam želimo milo Božjega blagoslova, vse dobro in če dobri Bog da, se vidimo v večnosti. Tako, učemo še kaj prej. Hvala lepa. Hvala za povabilo in vse vprašanja. Dragi prijatelji, poslovili pa se bomo z tistim lepim, morda že malo pozabnim krščanskim pozdravom, hvala Jezus in Marija, do naslednjega snidenja v vaši domači vdaji Pot poti.